Spoštovane, spoštovani, v spremstvu predsednika Slovenske matice v dvorano prihaja predsednica Republike Slovenije Nataša Pirc-Murzo. Spoštovana predsednica Republike Slovenije Nataša Pirc-Murzo, spoštovani predsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti, akademik profesor dr. Peter Štern, spoštovani rektori slovenskih univerz, Nove univerze, Univerze v Ljubljani, Univerze v Novi Gorici, spoštovani predstavniki verskih skupnosti, spoštovani predsedniki slovanskih matic, Matice Hrvaške, Matice Črnogorske, Matice Slovaške in Matice Srbske. Spoštovanje njihove ekscelence veleposlaniki in predstavniki veleposlaništva Republike Poljske in Kraljevine Španije. Spoštovani predstavniki številnih slovenskih kulturnih ustanov in društev, predsedniki, predstavniki sponzorjev Slovenske matice, predstavniki Slovenske matice, naših upravnih odborov in nadzornih odborov, še posebej toplo pozdravljam častna člana Slovenske matice in vse zaslužne člane Slovenske matice. Zdravnico, Prešernom, ki nas kliče, spravi, povezavi vseh narodov slave, k bratstvu, k temu, da si drug drugemu podamo roko, smo začeli naš slavnostni slovesni trenutek. In to je tudi slovesni trenutek, da k nagovoru povabim predsednico Republike Slovenije, Natašo Pirc-Musar, tudi častno pokroviteljico današnje slovesnosti. Slavnostno akademijo ob visokem jubileju Slovenske matice. To je priložnost, da se s pogledom v 160-letno zgodovino spomnimo vseh zavednih posameznic in posameznikov, ki so svojim delom in velikokrat tudi s prostovoljnimi prispevki omogočili obstoj in nepretrgano delovanje te pomembne institucije. Njim gre zahvala, da so v ključnih zgodovinskih trenutkih prepoznali pomen izobraževanja in znanja za naš narod.
Še posebej v obdobju ustanovitve matice je bila želja po dvigu ravni izobrazbe in znanja slovenskega prebivalstva pomemben element seznanjenja Slovencev z najnovejšimi spoznanji znanosti preko tiskanja knjig z visokimi nakladami in z vzdrževanjem stikov med univerzami in akademijami širom Evrope. Slovenska matica je šla skozi burna zgodovinska obdobja in bila večkrat na robu ukinitve ali prepovedi delovanja, a so njeni vsakokratni podporniki vedno uspeli zagotoviti delovanje tako na založniškem kot širšem družbeno-kulturnem področju. Zanimivo pa je, da v njenih vrstah niso bili samo izobraženci in intelektualci, ampak tudi obrtniki, trgovci in podjetniki. Kar kaže, da so naši predhodniki bili sposobni zaznati ključne cilje naroda in se okoli njih poenotiti. Takrat so bili ti cilji povezani s širjenjem znanja v slovenskem jeziku, tiskanju najnovejših knjig in prevodov z področja humanistike, družboslovja, naravoslovja, tehnike in medicine. Pogumni pa so bili tudi zahtevami za ustanovitev Univerze v Ljubljani in Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Iskreno si želim, da bi se tudi današnja družba uspela poenotiti v ciljih in izzivih, ki so pred nami, tako na domačem kot mednarodnem prizorišču. Zgodovina nam je večkrat pokazala, da dogajanja onkraj naših meja pomembno, tudi usodno vplivajo na nas. Nikakor nam ne sme biti vseeno, kaj se dogaja okoli nas. Več kot očitno živimo v svetu, kjer ni nič več svet. Kako malo je vredno človeško življenje, kaže vojna, ki se je začela z rusko agresijo na Ukrajino, kaže teror Hamasa nad izraelskimi civilisti z več kot 1000 pobitimi. Kaže ravnanje Izraela po njegovem bombardiranju in pobijanju v Gazi, kjer je do danes umrlo preko 27.000 civilistov. Močno se moramo zamisliti tudi nad podatkom, da trenutno po svetu divja kar 55 oboroženih spopadov in vojn, kar je največ v zadnjih zgodovini. Zato je še kako pomembno, da iskreno vsak dan in pri vsem, kar počnemo, stopamo po poti miru in nenasilja. Tako kot so iskrene naše interniranke in izgnanke, s katerimi sem se večkrat srečala. Med pričevalkami je bila čudovita gospa, ki je imela v ženskem koncentracijskem taborišču v Ravensbrück številko 30153. Njeno ime je bilo Marija Ferlan. Gospa ni bila jezna, niti zagrenjena. Rekla je, da je zgodovina lepa in grda, njena iskrena želja in zapuščina pa je ena sama, da bi nam in prihodnim generacijam bila prihranjena vojna vihra. Spoštovani, pred nami so številni izzivi, ki nas spodbujajo k razmisleku, kje smo kot družba, kot ljudje in kakšni sploh hočemo biti. Smo družba, ki je v preteklosti delala napake, jih popravljala in jih bo popravljala tudi v prihodnje, saj bomo napake zagotovo še delali. A vsi vemo, da smo tudi družba, ki vendarle predvsem napreduje. Zato naj bo tudi naš pogled predvsem usmerjen naprej, ampak z vedenjem, kaj nas je naučila zgodovina. Prepričana sem, da se bo v ta razmislek aktivno vključila tudi slovenska matica in tako kot v dosedanjih 160 letih, tudi v prihodnje pomembno prispevala k iskanju ključnih kulturno-družbenih usmeritev slovenske družbe. Hvala. Predsednici Republike Slovenije Nataši Pirc Musar za spodbudne besede in poziv k razmisleku o naši skupni prihodnosti. Zdaj pa nagovoru vabim predsednika Slovenske matice, doktorja Aleša Gabriča. Spoštovane in spoštovani, dragi gostje, spoštovana predsednika, spoštovani predsednika, spoštovani predsednika,
prijatelji, predstavniki drugih ustanov, odkuder prihajajo naši člani in s katerimi Slovenska matica redno sodeluje. Spoštovani veleposlaniki, s katerimi smo združili moči v posameznih projektih, ali pa so se pridružili našim danes zelo dragim gostom, predstavnikom sestrskih matic slovanskih narodov, s katerimi smo pogosto v stiku. Da pa seveda ne pozabim še na vse naše člane in članice Slovenske matice, ki so aktivni v naši dejavnosti in brez katerih naše društvo ne bi moglo izpeljati tako pisanega programa, kot ga pripravlja zadnja leta. V imenu Slovenske matice vse skupaj lepo pozdravljam ob njeni čestitljivi 160-letnici. Kaj je njena ustanovitev pomenila davnega leta 1864, lahko poudarimo z še večkrat navedenimi besedami, na primer z mislijo Janeza Bleiweisa na njenem prvem občnem zboru, da je bila s potrditvijo matičinega statuta podpisana karta Magna o miti vsega slovenskega naroda. Pritrjevanje misli, da mora Slovenska matica ustrajati na ob njenem rojstvu zapisanih izhodiščih in skrbeti za slovenski znanstveni in kulturni razvoj, najdemo tudi v uvodnikih obeh spominskih zbornikov ob 100-letnici in ob 150-letnici Slovenske matice, ki ste jih prispevala tedanje predsednika Anton Meli in Milček Pomir. Lahko pa pomen ustanovitve našega društva in njenega dela v naslednjih desetletjih, ko navzorimo tudi ob primerjavi slovenskega duhovnega trenutka pred ustanovitvijo Slovenske matice in po njej. Za izhodišče pa izberemo kar čas, v katerem je v Ljubljano prišel avtor pesmi, ki smo jo slišali na začetku današnjega programa Poet slovenske himne Zdravljice. Ko je France Prešern v tedaj še zgolj kranjski prestolnici Ljubljani obiskoval gimnazijo. In ko je po študiju ne začel službovati, se je učil spretnosti pisanja in izobraževanja zgolj v nemščini. Ko ga je zamikalo, da bi šel v gledališče, si je lahko ogledoval predstave zgolj v nemškem jeziku. Tudi časopise je prebiral v tem jeziku, saj slovenskih še ni bilo, oziroma so začeli izhajati še od pozni jeseni njegovega življenja. Zdaj malenkost nad drugačnimi razmerami se je srečevala naslednja generacija, tako da je njegova hči Ernestina Jelovšek, ki je desetletje po ustanovitvi Slovenske matice pisala spominjeno očeta na avtorje današnje slovenske himne, le te napisala v nemškem jeziku. V začetku 20. stoletja, ko so bili leta 1903 objavljeni v slovenskem prevodu, je Ernestina Jelovšek orisala težave, s katerimi so se srečevali številni slovenski izobraženci v času ustanavljanja najpomembnejših slovenskih kulturnih društev v 60. in 70. letih 19. stoletja. Takole je zapisala. Da sem pisala takrat po nemški, temu, mislim, se pač ne bode čudil noben rojak. Če pomislim, da sem hodila v nemške šole, s 14 leti postavila rojstno mesto in od vsih dob občevala z ljudmi samo po nemški. Poleg tega sem živela le med Nemci, ter mi je bilo nemško čtivo v obilici na razpolago, do čim nisem imela, žal, 20 let slovenske knjige v roko. V tem hitrem preskoku je naraščala stopnja pismenosti in ko so slovenski rodoljubi poskrbeli, da je bila domačemu bralstvu na voljo vse večja vera literature v slovenskem jeziku, je imela Slovenska matica zelo pomembno vlogo. Prihoda na višjo kulturno raven niso zaznavali zgolj Slovenci sami. So je širši evropski strokovni javnosti leta 1896 v Pariški reviji za sociologijo opisal tudi profesor s Slovencem bližje univerze v Gracu Ludvik Gumplovič, ki ga je pritegovalo preučevanje manjših narodov brez daljše državne ali kulturne tradicije. Tako da je zapisal v članku, ki so ga po nekaj letih z veseljem in ponosom prevedli v slovenski jezik. Pravijo, da se dan danes otroci že rode bolj inteligentni. Zdi pa se nam, da se godi isto z mladimi kulturnimi narodi. Ne rabijo več stoletij, da se dvignejo na višino starejših kulturnih narodov. Danes se to zgodi neverjetno hitro. Za vzgled takšnega hitrega razvoja bi lahko navedli tudi Slovence.
Članek je bil v francoščini in v slovenskem prevodu objavljen v letih, ki ga historiografijo označuje kot prvi vzpon slovenske matice v času, ko jo je vodil literarni zgodovinar Fran Levers. O prelomu 19. v 20. stoletja so Slovenke in Slovenci za razliko od Prešernovih časov vsaj del šolskih obveznosti že lahko upravljali v slovenščini. Prebirali slovensko časopisje, obiskovali slovenske gledališke predstave in poslušali koncerte slovenskih zborov. Bolj zahtevni pa posegali po strokovnih in znanstvenih delih v maternem jeziku, s katerim se je utrjevala slovenska strokovna terminologija. Veliko se jih je včlanilo v društvo, ki me to ponujalo, v slovensko matico. Vzrokov za končno zadovoljstvo seveda še ni bilo. Saj je bil cilj vendarle visok, da bi imeli Slovenci in Slovenke vse tiste ustanove kulturno zrelega naroda, ki so jih lahko čudovali in obiskovali pri narodih z daljšo državno tradicijo. Naša mala akademija, kot so bili ljubkovalno označevali slovensko matico, je bilo v očeh izobraženih Slovencov pač tista, ki bi morala misliti tudi na slovensko univerzo in akademijo. In ko so bile v zori 20. stoletja v cesarski prestolnici tovrstne ideje vnovič glasnejše, je bilo samo umevno, da se imeli v prizadevanjih jasno in glasno besedo največ zapovedati člani slovenske matice, ki so tedaj prebivali na Dunaju. Matičen član, Ivan Prijatelj, tedaj še študent slavistike in klasične filologije, kasneje pa del prvega profesorskega zbora Ljubljanske univerze, je na zborovanju slovenskih študentov novembra 1901 nedvomno nakazal, kaj pomeni za Slovence zahteva po popolni narodni in kulturni enakopravnosti. Naš cilj je jasen. Oborožiti vsakega posameznika z uma svitlim mečem v boju za ohranitev narodne ljude. V čustveno nabitem besednjaku, v obdobju, ki je namesto soočanja mnenj spominjalo na zaostrene nemirne čase, in so slovenski študentje pogosto poslušali zasmehovanje študijskih kolegov večjih narodov, cesarstva je Prijatelj dodal. Ako pa okljub temu nekoč Nemec, pojezdi nekoč Nemec preko nas na obalo Adrije, ne reče, da je moral iti preko dragocenih trupel visoko izobraženega naroda in dnu srca njegov sram. Kot da bi vizionarsko napovedal dogodke 20. stoletja, je bilo v času obeh svetovnih vojn delovanje slovenske matice dvakrat prekinjeno. Tedanje oblasti so pač vedele, kje domujajo kalilnice narodne zavesti, kje se zbirajo ljudje, ki so za slovensko besedo, kulturo in narod zahtevali popolno enakopravnost, ter odtud prihajajo pobude, ki so, čeprav izražene v znanstvenem besednjaku, nosile v sebi močno politično konotacijo. Kot da bi nadaljeval Prijateljevo misel, je v zadnjem letu prve svetovne vojne sveži diplomat geografije in zgodovine z Dunajske univerze, desetletja kasneje pa rektor Ljubljanske univerze in dolgoletni predsednik slovenske matice Anton Melik zapisal, kaj slovenski intelektualci pričakujejo od slovenske matice v času, ko se je v apokaliptični vojni noriji rušil stari svet. Zbrati pa mora tudi doma vse naše kulturne delavce, vse tiste, ki nosijo v sebi misli in izkušnje sadove svojega opazovanja, študija ter razglabljena, katerih talenti pa se ne morejo razviti vsled neugodnih dosedanjih razmer. To je torej naloga, ki stopa danes pred matico. Sprejeti jo moramo rešiti tako, da dobimo druge najvišje kulturne zavode, predvsem seveda univerzo in akademijo. Slovenska matica se tej vlogi ni odrekla. Bila je med pobudniki za ustanovitev prve slovenske akademije, številni njeni člani pa so bili tudi med njenimi prvimi profesori. Ker je mlada Ljubljanska univerza šele razvijala infrastrukturo za svoje delovanje, se v prvih letih pogosto obrnila na slovensko matico in prosila za pomoč. Ker je ta ustregla, matična, bogata kulturna dediščina danes v veliki meri bogati zbirke narodne in univerzitetne knjižnice. V naslednjih 20 letih pa je bila slovenska matica z enako vnemo vključena v prizadevanja za ustanovitev Akademije znanosti in umetnosti v Ljubljani. Zavestnosti ohranjena slovenstva, slovenske besede o znanosti in umetnosti je slovenska matica sledila tudi v najtežjih časih.
po okupaciji in razkosanju slovenskega ozemlja leta 1941 so fašistični oblastniki zahtevali podreditev kulturnega delovanja v njihovim načelom. Tudi Slovenska matica je skupaj z nekaterimi drugimi društvi spisala spomnico o željah in potrebah slovenske kulture, ki so jo konec aprila 1941 predstavili okupacijskim oblastem in od njih pričakovali upoštevanje že dosežene stopnje slovenskega kulturnega razvoja. Da se je omenjena spomenica močno razlikovala od nekaterih, ki so jih fašistične oblasti izrabljali svoje propagandne namene, je predstavnik Slovenske matice v delegaciji, poznaje tudi matičen predsednik Svete Kovlar, zabeležil v kratki ustni misli. Ko so druge deputacije oznanili v časopisju in povdarjali njihove poklone, po naši bi prišel v javnost noben glas. Nasprotovanje matice do služenja pod škornjem okupatorju na svojski način nakazuje tudi dejstvo, da so se septembra 1941 v prostorih Slovenske matice zbrali intelektualci, ki so svoje srečanje kasneje označili kot prvih kulturnih delov osvobodilne fronte. V dnevniku vestnega kronista časa Edvarda Pozbeka pa je bil še isti večer zabeležen kot prva konferenca kulturnega sveta fronte. V nemirnih političnih časih je Slovenska matica tako postala tudi prostor srečevanja ljudi, ki so menili, da so za ohranjanje slovenstva in slovenske kulture potrebne temeljite politične spremembe. To se je ponovilo še v nekem drugem politično prelomnem času. V času demokratizacije Slovenije ob koncu 80-ih let 20. stoletja, ko so v matičnih prostorih možnosti za svoje srečanje našle nekatere nove politične stranke, ki so se v predvolilnem času združile v koalicijo Demos. V času, ko smo Slovenke in Slovenci dočekali osamosvojitev Slovenije, so bili pogoji našega znanstvenega in kulturnega delovanja neprimerljivi z uvodoma omenjenimi razmerami iz obdobja pisca naše himne, v spomin katerega bomo prihodnji teden obhajali Prešernov dan kot slovenski kulturni praznik. Za naloge iz prvih desetletij delovanja Slovenske matice in še nekaterih v tistem času ustanovljenih slovenskih kulturnih društev danes skrbijo osrednje slovenske poklicne, znanstvene in kulturne ustanove. Pomislek, da je zato usoda njihove amaterske predhodnice na majavih nogah, se izkaže za neupravičenega že v bežnem preletu dejavnosti našega društva v zadnjem obdobju, še posebej po sprejetju zakona o Slovenski matici leta 2017, ki nam je zagotovil vsaj osnovno stabilnost za nadaljevanje našega poslanstva. Dejstvo, da so zakon v politično razdeljeni Sloveniji podprli vsi tedaj prisotni poslanci, nas v Slovenski matici navdaja s ponosom, se potrjuje, da je velik del ozaveščenih Slovencev še vedno dojema kot enega od gradnikov slovenstva in naše identitete. Obljube, da bomo ustrajali in sledili ciljem, ki so se jim pred 160 leti zavezali njeni ustanovitelji, ne pomenijo nostalgičnega vračanja v preteklost in uresničevanja ciljev, ki so bili že davno doseženi in tudi močno preseženi. Kar pa nas obvezuje, enako kot ustanovitelje našega društva, je želja, da vsako naslednje leto z novostmi v založniškem in prireditvenem programu obogatimo vero dosežkov slovenske znanosti in umetnosti. Kako uspešni bomo pri tem, bodo ocenjevali naši nasledniki in nismo odgovorni, da jim karto marno omike vsega slovenskega naroda prepustimo v čim boljši kondiciji in z visoko na lestvici vrednot našega slovenstva. Hvala. Predsedniku Slovenske matice, dr. Alešu Gabriču, za njegovo izčrpno zgodovino Slovenske matice in njenih 160 let. Luiza Pesjak pa je o Slovenske matici leta 1864, v letu, ko je bila Slovenska matica ustanovljena, ob njegovem koncu zapisala takole. Matica, mati, pozdravljam te, ljubo, premilo ime, ki sladko objemaš otrokom srci.
pozdravljam besedo, ker lepše je ni in ktira na zemlji se mati glasi. Se mati preskrbna nam zdaj je postala. Mati, ki bode bogatstvo dajala, zato naj jo hvali Slovenija vsa, zato naj jo vedno le blagor obda. To je bil poklon materi, mi pa se danes poklanjamo tudi vsem našim duhovnim očetom, ki so zbrani tukaj v galeriji naših portretov, naših predsednikov. To je poklon modrecem, ki so znali zaslutiti pomen naroda, jezika, kulture in znanosti. In nam darovali ta trenutek, da ga lahko danes častimo mi. In da ta trenutek napolnimo s klicem po dialogu, po moči kritičnega mišljenja posameznika, po ustvarjalnosti, po svobodi govora, po razumevanju med različnimi, tako slovanskimi kot vsemi jeziki, po klicu med različnimi umetnostmi. Danes se bosta prepletala literatura, beseda in glasba. In tudi po klicu, po dialogu med literaturo oziroma kulturo in znanostjo. Govorimo zdaj o tem trenutku, a hkrati mora biti to tudi pogled v prihodnost. Prav zato smo k nam goste povabili tiste mlade, ki bodo soustvarjali prihodnost slovenstva, slovenske kulture. In na oder vabim Žive Čopa, Čopija, tenor, študenta kompozicije na glasbeni akademiji v Ljubljani, zmagovalca državnega tekmovanja Temsik, ki solo petje študira pri profesorici Editi Garčevič-Kože. Na klavirju ga bo spremljala Beata Ilona Barca, pianistka na Akademiji za glasbo, komorna glasbenica z Mačarske. Izvedla bosta Fran Gerbič Kam in Benjamin Ipavec, Cetanka Marija. Oh,
Janka, kar je priklicovala pesem. Tudi slovenske matice ne smemo pozabiti. Kakor ne smemo pozabiti drevesu, zalivati in negovati njegovih korenin. Tako je pomembno ohranjati kulturno dediščino, kulturni spomin. In enako pomembno je zalivati tiste korenine drevesa, ki rastejo tudi onstran meje matične domovine. Slovenska matica je vedno in vsak trenutek slovensko kulturo in znanost razumela kot enoten slovenski kulturni prostor. Odpirala je prostor vsem Slovencem, ki živijo na drugi strani meje ali po svetu, tako z izdajanjem njihovih knjig, kot s tem, da jim je odpirala vrata za predavanja in nastope. In naj na tem mestu in v tem trenutku izjavim. Slovenska matica, dragi Slovenci, živite na drugi strani meje in Slovenci po svetu, bo vedno imela za vas odprta vrata in bo vedno vaš topel dom. Zato smo še posebej veseli, da je sprejel današnje povabilo na slavnostni govor ob tej priložnosti pisatelj Dušan Jelinčič, nagrajenec s Prešernovo nagrado, ki ga ta trenutek vabim na odar. Za katero lahko upravičeno vidimo, da je odločilno soustvarjena slovensko kulturo. Če pogledamo impozantno delo te založbe, ki se je v čase, ko je slovenski jezik šele iskal svojo pot do lastne uveljavitve, vidimo, koliko žlahtnih sremenj je ta založba usiljala in tako A zdaj bi rad obrazložil nekoliko zagonetem domace temačen naslov mojega posega. Potovanje na konec noči ali najtemnejša luna Irki pred Zarjo. Naj mi oprosti veliki in neotipljivi francoski pisatelj Louis Ferdinand Seguin, da sem si sposobil naslov njegovega monumentalnega, vedno autobiografskega romana, a čas je pač tak, da ne dogodimo optimizma. Rad bi uporabili podoben naslov našega romopisca, Tomina Zupana, Tomane na konec pomladi, ki kljub opisanim dramatičnim izkušnjam vsebine obdeluje kanček svetlobe, saj po pomladi vsedej nastopi poletje, a to bi bilo danes neprimerno. Menda se moramo tudi in prav književniki držati župančičevega verza Vrši poetski krog, da si ne smemo zatiskati očesu v današnjem dramatičnem stanju, ki premetava umaljene v svet. Kulturniki moramo biti, kot so že bili v preteklosti, aktivisti miru in tisto, kar danes najbolj potrebujemo, je prav mir. Zato imamo velike odgovornosti in poetov odziv danes, kot že včeraj, pomeni, da ne smemo skrivati glavo v pesek, ker nam Gaza s poboji nedolžnih otrok trka na vest, ker Ukrajina trka na vrata le nekaj 100 km od nas, obstajajo tudi druge vojne, glede etnični poboji, spopadi in državljansko vojno v Jemnu, Afganistanu, Mjanmarju, Etiopiji, Nigeriji, Sudanu, Azerbajdžanu, Pakistanu, Armeniji in še in še. Sploh pa je po uradnih podatkih, in to mi je še posredovala spoštovana predsednica, danes na svetu največ vojn od konca druge velike svetovne morije sploh.
uradne hegemonije, kot smo slišali, leta 2022 55, to število pa se je do letošnjih januarskih analiz Združenih narodov ni zmanjšalo, čisto obratno. Udariti moramo svojim glasom, ki mora biti jasen, odločen in glasen, ker zavedati se moramo, koliko moči imamo, a moramo tudi dobro vedeti, kam to moč usmeriti. Pred nekakim mesecem sem se udeležil knjižnega sejma v Frankfurtu, kjer je bila Slovenija častna gostja. Izjemno je opravila svojo nalogo, meni pa so podelili čast, da sem opravil prvo predajo poslov od Slovenije na današnjo častno gostjo Italijo. Pred kratkim pa sem se vrnil iz Bruslja, kjer sem v Evropskem parlamentu skupno z nekaterimi ugledi televizije predstavil prvi organizirani antifašistični upor v Evropi med obema vojnama. Vodili so ga člani tajne revolucionarne organizacije Tiger, ki je delovala na Primorskem in ki je zato plačala visok krvni davek. Tako je ta upor v Bruslju prvič uradno stopil v Evropo, ker so marsikje, tudi in predvsem v Italiji, Tigrovci, torej primorski uporniki, uradno še vedno teroristi. Kar bo kupajte recimo na italijansko Wikipedijo. Tega ne govorim jasno iz neke samohvale, ki je pa, ampak ker se direktno povezuje na današnje slavje in njegov pomen. Slovenija je namreč v Frankfurtu premočno udarila s tako imenovanim Ljubljanskim manifestom, ki je tako sunkovito gregnil v svetovno kulturno srednjo, da so ga čez celo stran objavili najpomembnejši evropski dnevniki. Kot seveda veste, gre za manifest o nujnosti kritičnega branja na višji ravni. Prav ker v teh časih zahrbtnega digitalnega sprejemanja informacij, ki svojo površnostjo po plitvi razmišljanje in boleni možganske celice, ter osiromaši miselni napor, je kritično branje na višji ravni nujno. Zato pa je zdaj skrajni čas, da se obrne ta uničujoči trend, ker dobro vemo, da če umre miselnost, umre demokracija. Menda se to marsikje več ali manj totalno in subliminalno tudi dogaja. Gre nam več za vrtoglavo naraščanje funkcionalne nepismenosti, ki ima še kako svoj vzrok in cilj. In zato je Slovenija kot vreka, kaj je vredno udarila v pravnem času in sve me je padlo na plodna tla. Tega smo se lahko zavedali ob Žižkove posebe v Frankfurtu, kjer je, ko je poleg Hamasovih zločinov v Izraelu, omenil tudi morijo palestinskih civilistov v Gazi, doživel pritlehno kontestacijo, ki dokazuje, kakšno je stanje v Hamenči, pa tudi marsikje drugje v Evropi. Zakaj se hotel povezati Frankfurt z Brusljem? Ker so Tigrovci, ki je ustanovila skupina mladeničev v 20. letih prejšnjega stoletja, do najmanjše potankosti uresničili tisto kritičnost, ki je bila tako nazorno opisana v Ljubljanskem manifestu celo stoletje kasneje. Med ustanovitelji Tigra je bil tudi moj oče Zorko Jelinčič, ki je doplačal z 9 leti trdega fašističnega zapora z mučenjem in samico in še 3 leti konfinacije. Njegova krivda pa je bila, da se je rodil na krvični meji. Ko je fašistični val osvajalno pljusknil preko nje in hotel uničiti vse, kar je bilo slovenskega, je udaril in začel se upor, a le zaradi kritičnega mišljenja, ki se je porajalo iz kritičnega branja, saj so bili mnogi tigrovski voditelji veliki, vedoželjnejši in izobraženci. In so mahljeli. Srce jim ni dalo drugače. A veliki krivec za odpor je bila prav kultura, ki jo danes postavljamo. Letos avgusta se spominjamo tudi stoletnice padca alpinista Jožefa Klemeta Ludovsevne Triglavski steni. Če bi preživel padec, bi morda svoje filozofske razprave objavljal prav pri Slovenski matici, ki je imela v tedanjem obdobju, ki ima še danes, izrazito poslanstvo objave strokovnih tekstov. A Klement Jug je bil tudi upornik, predhodnik Tigrovcev, ki so ga imeli za svojega duhovnega vodja.
Ena od funkcij Slovenske matice ob nastanku je bila, ob primankovanju strokovnega izrazoslovja, obogatitev slovenskega jezika, ki ga je hotela osvoboditi nemških izrazov in jih nadomestiti iz slovenskimi. Klement Jug je počenjal isto, a le v drugačni obliki. Ko so si prijatelji Klement Jug, Zorko Jelinčič, ki je bil njegov najzvestejši soplezalec, in Vladimir Bartov ogledovali severno Triglavsko stego, so se pritegnili, da jo je treba osvoboditi nemških imen. Tiste smeri, ki so jih dotlej preblezili Nemci, so bile za ta namen jasno že izgubljene. In nemška imena so seveda morala ostati v Ustrajanju še danes. A Jug se je pridušil, da bo preplezal čim več novih smeri, da bi jim dal slovensko ime in z njimi slovensko dušo. Njegova filozofija je bila v tem primeru trdno vezana na narodno vprašanje. Boril se za svoj jezik in za svojo identiteto, ki je danes še kako predmet strokovnih razprav. Upravičeno, ker v današnjem polosekundu v Amunu, času tekoče družbe, je to vprašanje o dramatičnem razmnoževanju vojn, naraščanju revščine v državah tako imenovanega tretjega sveta, ki ustvarja migrantske valove, še tako reče. A mišljenje o strategiji udarne akcije je izhajalo iz kritičnosti, iz katere se je porajal upor, pa iz občutka krivice, ki je sprožena ta kritičnost. Krtigrcev ni bilo strah. Pravijo, da strah ubija več od vojne. To je morda repetirano, a resnica je, da strah ustvarja vojna stanja, ki spreminjajo svetovno podobo, ki premočno vpliva na vsakdanje reakcije vseh nas. V vabilu na današnje slavje mi je bilo nakazano, da človek, ki prihaja iz drugega kulturnega okvira, neizogibno prinaša drugačne izkušnje in lahko ima drugačne poglede na slovenstvo, našo kulturo, jezik in narodno identiteto. Povsem se strinjam, zato bom začel prav slednjo identiteto, ko pa sem nanjo kot človek, ki živi ob meji, trdno vezan. Za njo so primorski uporniki dali veliko, a vendar obstajajo tudi drugačni pogledi, ki jih je treba spoštovati in se o njih pogovoriti. Tako sem se v zadnjem letu kot sicer upokojeni novinar, alovijan kot pisatelj, postaneš vse življenje, intervjuval tri znamenite italijanske držaške pisatelje, ki so se uveljavili na vse državni ravni in ki imajo kar nekaj knjig prevedenih v slovenščino. Vse sem izredno vprašal o identiteti, ki v Trstu povzročila že toliko gorja. Paolo Rumic se je, podobno kot jaz, pred kratkim iz Trsta preselil v odmeno vasilstvo na slovenskem Krasu. Podaril pa je, da se po jeziku čuti Italijana, čustveno za Slovana, po kulturi pa Nemca, pa tudi Francoza na Gleža. Pietro Spirito je resno vprašanje o identiteti odrezal, da nima smisla, da skušaš v Trstu ohraniti ravnovesje, če bo potem nastopi burja in premešal se Štrenaj. V njegovi knjigi o najvidnejših težaških posebnostih pa imajo Slovenci izredno pomembno. Izredno je pisan o tigrovcih kot linjatikih, ne o teroristih, kar je pač to pravilo v Italiji. Mauro Kovačič, ki ima sicer slovensko istrske korenine, in vprašanje, ali je glavni junak njegovega romana Mesto meni, ki ga tudi prevedem v slovenščino, šel iskati v Bosno svoje korenine, odgovoril, da se ga enostavno loti urtikalija, ko ljudje uporabljajo besede, domovina, krik, zemlja, korenine, izvor in podobno. Pojem identitete pa je obšel. Goran Vojnović pa mi je v pogovoru zatrdil, da ni sam narodne pripadnosti nikdar izredno čutil. Pripadnost prostoru pa zelo od tem je dodal, da je Slovenija prostor, katerim mu pripada, prav tako Istra in Bosna, Srbija, denimo Žeman. Ivana Džidas mu je v svojoj nagrajeni knjigi esejo, ali se lahko vsaj enkrat tiho pritegnila, da je doma tam, kjer se počuti lepo, pri tem pa je mislila na Slovenijo.
To so pač izjavili in tehtno motivirali, kot bi dali znak, da se lahko razprava šele začne. Iz zgodovinskih, geografskih in socialnih znanosti je pač razumljivo, da tisti, ki živimo na skrajnem zahodu slovenskega ozemlja, na ta problem gledamo drugače in občutljivejše. In da smo morda, ponavljam, morda bolj zavedni ali bolje zavedni na občutljivejši način. A moram tudi povedati, da je Vladimir Bartol v svoji trilogiji Tržaških spominov Mladost pri svetem vanu zapisal, da se je med vojno ogromno Slovencev na Tržaškem iz bojazni pred fašizmom potuknilo in da so dovoljni prilezni na dan, citiram, kot ščurki. Govoril sem torej o identiteti in pustil marsikaj odprto. Ker identiteta je tesna, tudi je znanje s dostojanstvom. Ali, kot je zapisal veliki francoski pisatelj in filozof Albert Camus, v njegovem človeku jaz se upiram, zato obstajam. Zato pa smo spet vrnili na nedavni knjižni sejem v Frankfurtu, ker primopredaji med Slovenijo in Italijo. Vodja italijanske delegacije Mauro Mazza je, potem ko je opeval nujnost dobrih medsosedskih odnosov in kulturne bližine na obeh stranih meje, udaril s trditvijo, da bo Italija skušala uresničiti to namero, kljub temu, da smo Slovenci zakrivili zloglasne fojbe, v katere smo pometali nerožne Italijane, ki v tem pa pozabil na 20-letno futbolno fašistično strah vlado med Slovenci in krvavo vojno okupacijo, med katero je področni vojaški fašistični velitelj general Mario Roboti besnel Siamazza troppo poco, kolje se premalo. Da ne govorimo o italijanskih taboriščih Rapla, Sisto in drugih. In smo spet tam, z žrtvo smo se predvili v krvnike. Protestirali smo dostojanstveno, kot je bilo za tako veliko in tožno pobudo primerno. A močali smo, ko so pred kratkim zakrinkani fašistični skrajneži na trgu Evrope, na odprti meji med Gorico in Novo Gorico, mestoma, ki bosta prihodnje leto skupno gostili Evropsko prestolnico kulture, razvili ogromen transparent. Gorica, prestolnica italijanstva. Ob tem sem se spomnil, da ko predstavljam po Italiji prevode svojih knjig, vselje nizam zgovorne podatke zadnjega ljudske štetja v Avstro-Ogrski monarhiji iz leta 1910, ki v Trstu dalo sledeči izid. V Trstu je tudi bivalo 120 tisoč Italijanov in 60 tisoč Slovencev, v Gorici pa 14 tisoč Italijanov in 10 tisoč Slovencev. Potem je stopil fašizem in Slovenci smo malo da ne izginili. Bliža se tudi italijanski dan spomina na fojbe in istrski eksodus, ki že se je začelo pred televizije, časopisom in filmu, sistematično zlivanje golit gnoja na krvoločne Slovane, ki so metali in dožni ljudi v Kraška Brezna, samo ker so bili Italijani. Mi ob tem grobim potvarjenju zgodovinskih dejstev dosledno močimo, ali vsaj blago, zelo blago reagiramo in bomo tudi tokrat, kako smo močali, ko so italijanske šole dobile uradna navodila, naj ne povezujemo fojb s predhodno fašistično okupacijo in fašistični zločini v tedanji Jugoslaviji. In tako ustrajno vrsimo v temo. Kam se je zgubilo naše dostojanstvo, pridobljeno v naših bojih tolminskih puntarjev, igrovcev in partizanov? In če škripa pri dostojanstvu, škripa tudi pri samozavesti. Pred kakim desetletjem sem v nekem govoru izpostavil, da se naša šibka samozavest kaže tudi v problematičnem odnosu do narodnih junakov. Ob tem sem dejal, da imamo Slovenci vrsto legendarnih osebnosti, kot na primer dvojnega sovražnika Ščevika Ena, fašistične Italije z vrtoglavo visoko tiralico, Gorica Danila Zelena, ki ga le redki poznajo, pa Franca Kausa, človeka, ki se je v Kobaridu nameraval razstreliti z Mussolinijem in ki ga je želel v konfinaciji spoznati,
celo bodoči italijanski predsednik Sandro Tartini kot znamenitega človeka z dinamitnim pasom in še bi lahko našteval. In če pomislimo, da bojo Američani take pritlikave junake, kot kar ne premorijo drugi, kot sta recimo bandita Billy the Kid in Butch Cassidy ali celo grobi borilec indijanca general Custer, kaj bi naredili še oni, če bi imeli naše junake? A o teh, kome govorimo, in še to stranežljivo, še to oče, menda se otepamo naših herojev, ki ne spadajo v nobeno politično opcijo, temveč le mednarodnjake, idealiste in etične ljudi. Ker je upor moralno in ne politično vprašanje. Po Ničeju pa ni moralnih pojavov, temveč so samo moralne razlage pojavov. A kot je rekel filozof René Descartes, idealist je realist v nepopolni stvarnosti, naši junaki pa so se spremenili, pa so spremenili svojo nepopolno stvarnost v sprejemljivo. Koga pa imamo mi? Mi imamo kralja Matjaža, ki spi in se nikoli ne prebudi, niti s kanonadami, veselega pretepača Martina Krpana, lepo video, ki jo meni nič, tebi nič, črno za moč, odpelje ne znam kam, pa tudi za sfrustriranega proletarca Klapsa Jerneja, ki bi si raje, kot da bi popival po gostinjah, prebral Karla Marxa ali vsaj delovno podobo. Sicer pa se je v zadnjem času stanje vsaj tedno izboljšalo, saj imamo da njimo že 5 šol posvečenih tigrovcem in nič koli gospodinikov. Po samostojnosti si sad izjemno počasi prigodivamo na samozavesti. To pa se nam obrestuje najprej pri športu, zdaj pa menda predvsem pri kulturi, saj prednjačimo v poeziji, za Žižkom in filozofi ljubljanske psihoanalitične šole v filozofiji. Nad vse odmevno pa je direktor knjižnega sejma v Frankfurtu Jürgen Rops javno podprl kandidaturo Draga Jančarja za Nobelovega nagrajenca za literaturo. V Frankfurtu smo dokazali, da je slovenska literatura pri dobrem zdravju, kljub temu, da se je marsikdo vprašal, iz Slovenija smol, je iz Slovenija majhna. Slovenija ni fizično majhna, saj je toliko držav manjši kot nje, kljub svoj napakom pa predvsem duhovno ne. Danes pa se lahko pohvali s športom, kulturo in še marsičim. Kot da bi uresničili preroštvo trditev prvega predsednika povojne partizanske uprave na Primorskem, Franceta Bevka, naše maščevanje je narodila posveta, danes bi rekli kultura. Sicer pa, po naravi sem optimist in danes je kultur, prvi, ki nas obdaja, še vedno optimist. Kljub vojnam, ki vse bolj pogojujejo naš vsakdan, in to bi zupan, da sicer menuetu za kitaro prvi, da je voljna naravno stanje človeštva. Kljub tragedijam milijonov revežev brez domovine, ki iščejo kos kruha in pet zemlje, kjer bi lahko dostojno živeli, kljub vrtoglavemu padcu moralnih vrednot, ki mu ni videti dna. Sem optimist, ker verjamem v dobro, ki biva v nas. Danes morda čisto naravno, a nekje globoko še bolj. Pa še to. V naslovu mojega posega sem bil morda preveč pesimističen in sem na laž obšel njegov drugi del, da ga lahko obrazložim zdaj. Saj če je po brazilskem pisatelju Paulo Coelho najtemnejša ura zadnje pomeni, da se bo od tlej začelo ganiti. To pa pomeni upanje, a samo od nas je odvisno, če bomo znali izkoristiti to porajajočo se svet. Ali bomo spet čakali na noč, da bomo lahko potovali v temo, ker nam je treba vzeti nobene odgovornosti. Odgovornosti kritične izbire z kritičnim nedoljem. Svoj poseg hočem zaključiti z optimističnim pridihom in sicer z aforizmom najvidnejšega razsvetljenca Voltaira, ki se glasi: človek je svoboden v trenutku, kot si to želi biti. In čeprav se to zdi skoraj banalna poenostavitev vsega tistega, kar sem doslej povedal, bom še banalnejši, ko bom spet citiral tega velikega francoskega razsvetljenca,
ki je nekega očitno posebno sončnega dne blago izjavil. Odločil sem se, da mu srečem, ker mi to koristi. Hvala pisatelju Dušanu Jelinčiču za njegovo priklicevanje zarje, svetlobe, luči. In enako je tudi Luiza Pesjakova primerjala matico z lučjo, z ognjiščem, takole je zapisala. Prekrasna je zemlja, doma in drugod, in čudeži stvarstva rasto nam povsod. Al vendar veselje prebiva le tam, kjer vzdiga domače ognjišče se nam. Le sem zdaj, k ognjišču, ki milo vas vabi, ki sinov domačih nikoli ne pozabi. Gorkoto poluja, obilno, lepo in večno svetlovo za dušno oko. Ko gozdi dihljaja, ko trata cveti, že mačica pridna obzoru zleti. In čaš se poljubi cvetičic vsih, da sladko krepčalo napravlja iz njih. Tud matici naši je spomlad scvetela, tud matica naša bo med priskrbela. Že miga presladki nabiran so vsem sinom in hčeram, okrog in okrog. In taka svetla zarja so mladi glasbeni talenti. Zdaj vabim na oder Talito Sofijo Komel, sopran, študentko Akademije za glasbo v Ljubljani v razredu profesorja Matjaža Robavsa. Udeleženko in nagrajenko številnih mednarodnih tekmovanj, ki bo danes pela na besedilo Srečka Kosovela v glasbeni ples v Rdečem, kakor kaj je v glasbi Rado Simoniti, in v Nojevo arijo Živo vivo iz opere Romeo in Julija. Na klavirju jo bo spremljala Beata Ilona Barca. Thank you.
smo seveda veseli, da se je današnji slovesnosti udeležilo toliko predsednikov drugih slovanskih matic. Z vsemi ima Slovenska matica odlične stike in verjamemo, da jih bomo v prihodnosti še krepili. Z vsemi dragoceno izdajamo skupaj razne knjižne edicije, izmenjujemo predavanja in se srečujemo na kongresih. Vse so prav enako dragocene. In zdaj vabim predsednike matic, da nam tudi oni, da nas tudi oni nagovorijo ob 160-letnici Slovenske matice. Predstavljali jih bomo kar po abecednem vrstnem redu, tako da je prva prav najmlajša. Ustanovljena šele leta 1993 Matica Črnogorska in zdaj vabim predsednika Ivana Jovoviča, da ob našem jubileju spregovori nekaj besed. Prisustvo predstavnika slovenskih matica današnjeg događaja samo je potvrda da postoje brojne i dugotrajne, kao i sadržajne kulturne poveznice između slovenskih naroda. Akademija, koja se održava u čast 160 godina od utemeljenja Matice Slovenske, jeste svjedočanstvo o kontinuiranom radu i djelatnosti organizacije koja je tokom svog postojanja bila i ostala vitalan i nezaobilazan subjekt kulturnog stvaralaštva slovenačkog naroda i danas. Opšte je poznata činjenica o ulozi slovenskih matica kao emancipatorskih ustanova tokom 19. i 20. vijeka u oblikovanju nacionalnog identiteta svakog slovenskog naroda. Matica Crnogorska je prošle godine obilježila 30 godina svoga postojanja, što je u institucionalnom pogledu samo jedan fragment u odnosu na djelatnost ostalih slovenskih matica koje su osnovane još za vrijeme Austro-Ugarske. Uprkos činjenici što je Crna Gora stekla status međunarodno priznate države 1878. godine na Berlinskom kongresu, zadugo unutrašnje društvene prilike nisu omogućavale izgradnju kulturnih i naučnih ustanova, uključujući i nacionalne matice, zbog čega su istorijski tokovi dominantno odredili crnogorski narod kao ratničku zajednicu, iako su na crnogorskom prostoru nastali reprezentativni spomenici slovenske, odnosno evropske kulture, poput ljetopisa Popa Dukljanina, preko prve državne štamparije u Evropi u dinastiji Crnojevića krajem 15. vijeka, ali Njegoševog djela. Doprinos ovog brojčano malobrojnog naroda kulturnoj riznici evropske baštine je značajan, zbog čega Matica Crnogorska u programskim aktivnostima slijedi bogato iskustvo ostalih slovenskih matica, poput Matice Slovenske, u predstavljanju i valorizovanju onog što je crnogorsko kulturno nasljeđe prošlosti i crnogorski kulturni proizvod sadašnjosti. Jezik, prije svega, čini nas bliskim i razumljivim i jednim drugima, pa su ovakve manifestacije prilika da se snažimo i podržimo inicijative koje bi kulturnu razmjenu među slovenskim maticama učinile što intenzivnije. Na kraju, želim da naglasim da današnja akademija
Matice Slovenske, gdje je delegacija Matice Crnogorske sudjeluje u ovoj svečanosti, u simboličkom smislu, predstavlja još jedan prilog prijateljskim odnosima Crne Gore i Republike Slovenije, gdje široki horizonti na polju kulturne saradnje pružaju značajan potencijal za unapređenje odnosa kroz partnersku institucionalnu djelatnost. Još jednom, rukovodstvu i članovima Matice Slovenske čestitam veliki jubilej i je na ponos svim maticama slovenskih naroda. Hvala. Hvala predsjedniku Matice Črnogorske Ivanu Jovoviću. Zdaj pa vabim k nagovoru in pozdravu predsjednika Matice Hrvaške, Mirana Gavrana, ki ga poznamo na slovenskih odrih tudi kot dramatika. Izvolite. Slovenske matice gospodine Aleš Karlić, uvaženi gosti iz Slovenije, uvaženi gosti iz matica iz drugih matica iz drugih slovenskih zemalja. U ime predsjedništva i glavnog odbora Matice Hrvatske od srca vam čestitam 160. obljetnicu postojanja. Istinski se radujemo vašim uspjesima i želimo svaku sreću i slovenskoj matici i prijateljskoj Sloveniji i svim njezinim građanima. Naše dvije matice u 19. stoljeću odigrale su ključnu ulogu u vrijeme nacionalnog i kulturnog formiranja naših naroda. Afirmacijom slovenskog jezika i književnosti, društvo Matica Slovenska bilo je i ostalo presudnim graditeljom i čuvarom slovenskog identiteta. Naša Matica Hrvatska osnovana je 382. godine i pored svoga djelovanja u Zagrebu, ima još i 132 ogranka po cijeloj Hrvatskoj, ali i po svijetu, a jedan od ogranaka imamo i u Sloveniji, u gradu Maribor. U prošloj godini smo organizirali oko 180 kulturnih znanstvenih događanja u gradu Zagrebu i oko 500 različitih događanja u našim ograncima, a prošloga tjedna na poticaj Matice Hrvatske naš parlament je donio zakon o hrvatskom jeziku. Jedan od naših ogranaka koji djeluje u gradu Čabru objavljuje knjige i na slovenskom i na hrvatskom, a u svojim redovima ima i članova koji su Slovenci. Istinski cijenimo kod Slovenaca ljubav prema jeziku i književnosti, kroz koji ste izgradili i svoj identitet. Za 5 dana je vaš veliki blagdan, Prešernu dan. Mene kao književnika, za mene kao književnika je predivna činjenica da na nacionalni praznik jedne zemlje nosi naziv po imenu velikog slovenskog književnika Franceta Prešerna, u čijoj poeziji sam uživao još kao srednjoškolac, a i danas u njegovoj ženi. Slovenci i Hrvati su jedina dva susjedna naroda u Europi koji u proteklih 1000 godina nikada nisu ratovali. Naše prijateljstvo i uzajamno poštovanje neupitno. Želja mi je da Matica Slovenska i Matica Hrvatska u budućnosti budu čvrsti most u povezivanju Slovenaca i Hrvata. Još jednom čestitam 160. godišnjicu društva Matica Slovenska Matica sa željom da u budućnosti i vas i sve Slovence prati sreće. Hvala vam. Hvala predsjedniku Matice Hrvaške, Miru Gavranu. Zdaj pa vabim na odr predsjednika Slovaške Matice, doktorja Marjana Gešperja. Posebej smo veseli, da so prišli na ta naš jubilej z veliko zasedbo in izvolite, doktor Gešper, odr je vaš. Pre mňa veľkou cťou, že môže prísť do Slovenska, tu do Slovenska.
vlastne blahoželal vám veľkému výročiu, 160. výročiu Slovenskej matice v Ljubljane. Minulý rok Matica Slovenska v Martine mala taktiež 160. výročie a som veľmi rád, že tam bol zastúpený aj pán predseda Aleš Gabrič. Nemáme spoločnú iba názov, teda Slovenská matica a Matica Slovenska. Máme dokonca spoločné zástavy, biela, modrá, červená, dokonca Triglav, Matra, Fatra, Tatra. A dokonca máme spoločnú aj cyrilometodskú tradíciu, lebo aj Slovenská matica v Ljubljane bola založená na 1000 rokov príchodu veľkých slovenských vierozvedcov Cyrila a Metoda. To znamená, že môžem odozdrať aj sesterský pozdrav našej rovnako starej sestre Slovenskej matici. Minulý rok mi bolo zaujímavé starobilé výročie, pomerne zabudnuté aj medzi Slovencami, aj medzi Slovákmi. Bolo 1400 rokov Samovej ríše, 623. Tento kmeňový zväz v dávnych časoch zjednocoval aj kmene Slovencov, Slovákom, Romanov, Čechov, aj Lužických Srbov. Je to zaujímavá zhoda, toto výročie končí na trojku, podobne ako výročie Cyrila Metoda 863, 1864-63, založenie Slovenskej matice a Matice Slovenskej. Ďakujem Slovenskej matici, že s takou vytrvalosťou sa stará o národnú svojbytnosť Slovencov, o vašu štátnosť. Toto treba povedať, že máme podobné histórie. Aj Slovenská matica, aj Matica Slovenska zažili zostupy, aj svoje pády, historické rôznorodé križovatky. Spája nás mnoho podobného, napriek tomu, že žijeme v relatívne ďalekom geografickom rozhraní. Chcem aj poďakovať za to, že Matica Slovenska, Matica Ljubljana je častým účastníkom Kongresu Matic slovenských národov od roku 2007. Archív našej Matice Martine mi však prezradil, že máme bohatú korešpondenciu, výmenu kníh a mnohých iných vedeckých súvislostí už od 19. storočia. Ja som si dovolil teda vytvoriť, alebo postrední som našich kolegov faksimilie, ktoré potom nejako odovzdám. No a prajem malému, ale duchov veľkému slovenskému národu pod Balpami veľa úspechov v hospodárskych, ekonomických, politických súvislostiach Slovenskej matici Ljubljane, aby naďalej strážila svoj národ, lebo ako dobre vieme, žijeme v nepokojnej Európe a nepokojnom svete a dosiahnutie alebo udržanie našej štátnosti a našej kultúry je rovnako zložité, ako je vybojovanie v 19. alebo 20. storočí. Blahoželám Slovenskej matici, nech je tu ďalších 1000 rokov a dovolte mi medzi výboru Matice Slovenskej odozdať pánovi predsedovi 160. jubileu zlatú cenu Matice Slovenskej pro Slovensku Matice v Ljubljane vyobrazenie Štefana Vojzesa Karola Kuzmanieho. Veľkých Slovákov aj Slovenskej. Teh svojih ustanoviteljev, ki so na tej plaketi, tako da so priredili, bom rekel, nekakšno dokumentarno dramo, v kateri so prikazali to dogajanje. Najlepša hvala. Hvala predsedniku Matice, Slovaške matice, originalno Matice Slovenske. Kot ste lahko slišali, se mi vedno pogovarjamo vsak v svojem jeziku in tako dajemo tudi poklon naši jezikovni identiteti, posebnosti, individualnosti. In seveda naj se na tem mestu tudi zahvalim, da nas Slovaška matica tako pogosto gosti s svojimi kongresi, ker pač ima za to res izredno infrastrukturo.
Najstarejša izmed vseh matic pa je Matica Srpska, ustanovljena že leta 1826. In zdaj vabim predsednika Matice Srpske, profesorja, doktorja Dragana Staniča, da izreče svoj pozdrav slovenski matici ob 160-letnici. Slovenačke, poštovani predsjedniče Akademije, Slovenačke akademije nauka i umjetnosti, poštovani predsjednici naših slovenskih matica, poštovani članovi Matice Slovenačke, predstavnici kulturnih, obrazovnih, naučnih institucija, dame i gospodo, naše veliko zadovoljstvo, valjda zato što smo i najstariji u ovom sistemu slovenskih matica, jeste da matice sarađuju međusobno, da gradimo ne samo identitet sobstvenih naroda nego i sobstvene kulture, nego da gradimo neku vrstu slovenskog zajedništva onoliko koliko je to u datim političkim okolnostima moguće. I u tom smislu mi smo veoma blagonakloni u odnosu na saradnju sa svim maticama, a pogotovo sa maticom slovenačkom. Te veze između naših dvaju naroda i dveju kulture su zaista mnogobrojne, sežu i do srednjega veka, možemo se setiti i Katarina Branković koja je došla na dvor Ulrika Cinskog, do duše to je bio nemački plemić, ali ovde na ovom terenu gde ona mogla i da se upozna i sa karantinskim Slovenima, odnosno sa budućim Slovencima. Od kako je Matica Srpska formirana 1826. godine, tu traje veoma postojano interesovanje za sve slovenske narode, pa između ostalih za Slovence. Recimo, 1837. godine je već objavljena balada Franca Prešera Na povodni mož, i inače interesovanje i za Franca Prešera, ali i za druge pisce i da za događaje koji su vezani za Slovence i tekako prisutno u ovom časopisu koji, prema svim podacima, jeste ajde da kažemo, jedan od dva časopisa koji su u svetu sa najdugotrajnijim kontinuiranim trajanjem. Uspeo sam da utvrdim da samo The Yale Review koji izlazi u New Havenu, u Connecticutu, pod pažnjom i nadzorom Jelskog univerziteta, ima nešto veću starinu i bolji kontinuitet. On izlazi od 1819. Samo jedne godine nije izlazio, dok je naš letopis imao više prekida, naročito tokom dva svetska rata, tokom revolucionarnih 1848. godine i tokom jedne godine kada je ugarska administracija želela pošto potom da ukine Maticu Srpsku. Dakle, prekinuti kontinuitet, ali iz nekih drugih razloga, a ne unutrašnjih. Ali je letopis opet, pošto sada ove godine slavimo 200. godišnicu ovog časopisa, imao jedan konceptualni kontinuitet koji je zaista zadivljujući, prosto za jedan mali narod koji, brojčano mali narod koji je sav u diskontinuitetima svog kulturnog razvoja iz različitih istorijskih okolnosti. Ali koncept Matice Srpske onako kako je bio zamišljen 1823. kada je najavljen, kada je Georgije Mogarašević, njegov osnivač, najavio, do dana današnjeg je otprilike isti. On, dakle, brine o tome da utvrdi identitet srpske književnosti i kulture, da izgradi odnose prvenstveno sa slovenskim zajednicama i na evropskom prostoru, a onda i da sagleda neke svetske horizonte. The Yale Review nije bio takav. On je u početku bio jedan izrazito religijski časopis, strogo religijski, zainteresovan za procese evangelizacije čitavog, pre svega američkog prostora, ali onda i znatno šire. A posle toga je postao politički, geopolitički, sa sociološkim nekakvim temama, vrlo zanimljiv u svim svojim fazama, a onda je od 1911. postao književni. Nama imponuje, oprostite što, nemojte misliti da se poredimo sa Amerikancima ni na koji način, ali ovo su jednostavne činjenice. Pa nam je prijatno da konstatujemo kako smo bili postojani u Matici Srpskoj u pogledu
onih ideja koje su dakle zasadili naš osnivači časopisa i osnivači naše ustanove. Imao sam sinoć upravo zadovoljstvo da u razgovoru sa prethodnim predsjednikom, gospodinom Komeljom, malo dotaknemo temu i o slovenačkim časopisima koji imaju dugo trajanje, pa se on je podsjetio na Ljubljanski zvon, Dom in svet, i ako sam dobro registrovao, jedan je obnovljen od ova dva časopisa i danas. Bilo bi nam veoma zanimljivo da čujemo nekoga ko bi iz naučne zajednice u Sloveniji pokazao kako funkcionišu ti časopisi, odnosno ti časopisi koji su dugo trajali i kako to izgledalo u posebnim fazama. Saradnja između Matice Slovenačke i Matice Srpske je nešto što bismo zaista voljeli da se desi i intenzivnije, i do sada smo imali lepu saradnju, ali mislim da ona može biti intenzivnija. A na to vas možda obavezuju upravo neke ličnosti iz prošlosti. Kad se prošetamo ovde po Ljubljani i kad krenemo prema recimo glazbenoj Matici, prema hotelu Mrak gde smo smešteni, onda možemo vidjeti kako ispred glazbene Matice se nalaze jedan do drugoga, Davorin Jenko i Stevan Stojanović Mokranjac. To je jedna divna poruka. Kao što znamo, Davorin Jenko je komponovao srpsku himnu, čija reč je napisao Jovan Đorđević, koji je bio i sekretar Matice Srpske, urednik letopisa i posle profesor na velikoj školi u Beogradu. Setimo se da saradnja slovenskih naroda je jedna prirodna činjenica i dobro je da se ona odvija onoliko intenzivno koliko je to moguće. Setimo se samo recimo da je hrvatsku himnu na reči Antona Mihanića komponovao jedan Srbin, Josip Runjanin. I oblika takve saradnje zaista ima veoma, veoma mnogo. Ja moram da se prisjetim jednog podatka iz vezan za moje porodično pamćenje. Porodica moga oca je u malom jednom selu koje je prilike siromašno kao što su bila nekada slovenačka sela u brdima, u planinama, primila za vreme Drugog svjetskog rata brojne izbjeglice iz Slovenije. Delili su tegobe života zajedno i proveli su ti 3-4 godine zajedno u Grčkoj. Ali mislim da je i ova vrsta obaveze nešto što bismo sa zadovoljstvom primili. Želimo da iz Matice Srpske čestitamo 160. godišnicu Matici Slovenačkoj, želimo još mnogo, mnogo godina, uz jednu pouku, onoliko koliko bude trajala Matica Slovenačka, trajaće i slovenački narod. Na mnoga je ljeta. Predsjedniku Matice Srpske, profesoru dr. Draganu Staniću. Če pa iz teh predstavitev Matic ste gotovo zaznali, kako pomembne, pravzaprav svete, so bile Matice med slovanskimi narodi. In tudi Luiza Pesjakova je v svoji pesmi Matico primerjala s svetiščem takole. V svetišče napoti se kmet in meščan, ko ravno napočil gospodov je dan. In verno se vzdigajo duh in roki, ko zvonček zapoje, ko orgle doni. Svetišče vas kliče in pesmi stoglasne in viže visoke in viže prekrasne. Tja pojte in dajte hvaležno za dar. Se je narod postavlja tam velik oltar. In kakor je nekoč Luiza Pesjak posvetila svojo slavilno pesem Slovenski Matici, smo hvaležni, da je naši prošnji, da napiše slavilno pesem Slovenski Matici ob 160-letnici, ustregel in ugodil nekdani predsednik Slovenske Matice, akademik profesor dr. Milček Komelj, ki ga vabim, da danes znova Matici v čast, v slogu, kakor nekoč v besedah, počasti s pesmijo Slovensko Matico.
razširila krila, domača jomedica je redila. Ispanja matica je vzela nase veliko skrb, da se je rod razrase, pojasi lepotije, učenosti in da pripravi ga za lepše čase, ki bodo matičine plod modrosti. Vsak v njenem panju je postal čebela, ki za umikom svoj jezik je skrbela. K snovanju genije je spodbudila in k delu jih je za slovenstvo unela. Slovenstva duhu je zakraljevala, mati svoboščin in naroda mati, pred univerza in akademija mala, že zgodovina jo hvaležno je klicala, ko dala vse, kar je mogla dati. Pod plač svoj materinski nas je zbrala in duša naroda je z njim postala. Iz njenih sanj res univerza je stopila, iz njenih neder res akademija se je zvila. Ves čas se za prostost duha in jezik je borila, v svinčenih časih se s pogumom izkazala. Zdaj je simbol, ki se nam še razvija in nove misli v izročilo upija. Glasnik slovenstva, stvarništva in vede, vestalka, ki varuje luč besede. Trikrat po pol stoletja in še 10 je let minilo, ker matica privrela je na svet in nam si zaželela cvetja, ki bi nam novo upanje budilo na čas pomladi naše in poletja. Z verzi pozdravila jo je pesjak Luiza in naš pozdrav le skromna je repriza nekdanjih prazničnih besed, ki proslavi naj, ker nam je prinesla dejavna, drzna in neuničljiva. Naj še rodi, naj še naprej rodi kot plodna njiva, prinaša vse nam, kar premore svet in se rešira vse posod, kamor jezik seže in kamor ženejo jo naša vesla. In naj žlahni plodove, ki so rodili jih možje, ki z njenih sten strmijo in tajniki, ki česti vredni, sodijo med nje, po dolgi vrsti stopajo skozi rodove. Potomci njihovi naj še v zanamci poživijo, preraščajo naj modro vsako razprtijo. Naj se pogled in dviga nad obzorja, nad strme gore in nad temna morja, odkoder čudeže sveta strmijo, a za svoj rod in glas njegov živijo. Še dalje, matica, skrbi za zlati med. Med brati varuj naš slovenski svet. Za vekomaj podobje razpoznavni, da bodo vnuki še slavili, te slavili še čez 1000 let. Ostani narodu vodnica, kot želva čvrsta in hoditka kot ptica, svobodnega duha naš prostor slavni. In zdaj, med mladimi talenti, med prihodnostjo slovenske kulture, pozdravljam med nami Patricijo Avšič in Klaro Avšič. Sestri Patricija in Klara Avšič sta obe študentki Akademije za glasbo na Dunaju, zmagovalki številnih mednarodnih tekmovanj in solistki s pomembnimi evropskimi orkestri. Patricija Avšič na violini in Klara Avšič na violončelu boste izvedli Dirov duet za violino in violončelo, preludi in šerco.
Svetu Evrope, Evropskemu parlamentu in Evropski komisiji,
sporočilo o pomenu ohranjanja narodnih jezikov, narodne identitete, o kateri smo slišali danes, kulture in znanosti narodov. Kot ljubitelji svojih slovanskih jezikov smo namreč spregovorili o jezikovnih strategijah, ki v naših slovanskih državah in žal ne le v njih, na normativni ravni ideološko posegajo nacionalne jezike. Ob tem naš razmislek meri izključno na zavedanje, da predpisani jezikovno-politični standardi, ponekod pospremljeni celo z grožnjo sankcij, rušijo v dolgi tradiciji zgrajen gramatikalni ustroj nacionalnih jezikov in s tem njihov duhovni razvoj, ter tako jezik kot temelj človeške civilizacije nepopravljivo razkrajajo. Če bi dopustili, da izobraževalni sistem poučuje jezik tako, da ruši njegovo gramatično strukturo in s tem strukturo človekovega mišljenja v izražanju človečnosti, bi pristali na dehumanizacijo naših narodov, sčasoma pa se tudi utopili v znanem talilnem loncu globalizma. Ker imamo narodi v Evropski zvezi ta privilegij, da so naši jeziki v njej enakopravni, prav to prizadevanje pa je bilo naloga in poslanstvo matic od časa nastankov prve matice pred skoraj 200 leti, smo se namenili, da torej Svet Evrope na Evropski parlament in Evropsko komisijo pošljemo apel. Naj naredita vse, da v evropskem prostoru jezik ostane temeljna vrednota, ki je ustvarila civilizacijo, v kateri živimo, duhovni in materialni blaginji in kjer se čutimo in družimo kot srčni ljudje in domoljubi, ki spoštujemo vsak svoj narod. In naj to slovesno akademijo zaključimo še z verzi, ki jih je posvetila Lojza Pesjakova slovenski matici pred 160 leti. Matica mlada, naj Bog te živi, preskrbno, bogato do konca nam dni. Podpora ti bodi, ognjena mladost, podpora ti bodi premodra krepost. In mati nam draga, in svetlo ognjišče, in mačica marna, in zlato svetišče. Cvetite ko roža, cvetite ko hrast, premilo, orjaško in domu na čast. Hvala predsednici Republike Slovenije, da je bila danes z nami in da je bila častna pokroviteljica tega dogodka. Hvala vsem, ki ste prišli in seveda sledi tudi zdravica na 160 let slovenske matice.